Da, jaz najprej malo nadihati. Ja, v česa? Ja, malo sem že shodila, ne? Malo pa še mala. Danes sva spet v hribih, sama. Tako da mislim, da bom jaz kar na tebe preusmerila, Luka, ker boš ful boljš povedal, kam greva, pa kak je današnji plan. Kaj boš ti povedal? A? Ni nekaj za. Evo, Buča, danes greva pa na vrtačo, zato, ker si si že dolgo želela, tako da to je tist hrib, ki ga zmeraj vidite tam za stolom. Je tudi prek 2000 metrov, pa res en lep vrh v Karavankah. Štartala sem v Ljubelju, zdaj ne jo pa čakaj na lepa pot do gor, pa se slišimo kasneje. Evo, Buča, zdaj so pa že skoraj pod kočo, tako da imava še 5 minut. In tukaj imava 500 metrov spona, pa ne jo pa čaka še recimo, rečemo, slabe dve tretjine poti. Ok, jaz sem zdaj pri zelenic in pri toči sem že bila parkrat, ampak do vrtača mi pa prvič, tako da nimam pojma, kaj je čak. Sam lep, sam lep. Evo ga, greva na tale kucelj. Jaz mislim, da do zelenice se lepo fleten ugreješ, narediš slabih 500 metrov spona. Pa se v bistvu začne pravi planinski, gorski raj z vsem vojakom, ki pripadajo v tem področju. Luka, daj nam prosim povej, kakšna je primerna oprema gorniška za obisk vrtače? Zelo v jesenskih časih morate poskrbeti, da vas ne bo zebr, zato ker bo zelo hitro lahko mraz. Primerna obutev, taka, ki je primerna za gore, pa zadostna količina tekočine, pa pripravite se na pot, malo pogledajte, kaj greste, da se ne boste zgubljali. Tako da, zdaj pa pejte, gremo. Slediti markacijam. Kde pa tam je doma? Max. Tole je boljš kot sandvič. Malo se odžejaš, lažji zanesti, lažji za prebaviti. Tako da, jaz mislim, da je tole izbira za ohribe. Evo, mi dva sva zdaj zbežala z vetra, tako da vam lahko poveva par specifik. Se pravi, šla sva na vrtačo, štartala sva... Na Ljubelju. Na Ljubelju. In potem sva rabila oziroma markirani cirka 1 ura do zelenice in potem od zelenice še nekje 2 ure do vrha. Pot je lepa, cel čas razgledna, ker v bistvu parkirate že zelo visok. Tako je zelo okoliške hribe, nam bo pa Luka vse razložil, kaj se tukaj vidimo. Sicer pa varna, pohojena, še kaj. Pa tudi merkati je treba na vsak korak, ne? Malo je treba pa tudi pomerkati, ja, res je. Hribih itak zmeram treba merkati. Sploh pa spusti. Luka, ajde, minuto je za geografijo, to nam zdaj že malo pripada, že dolgo ni bilo. Ja, čim zadnji so Kamniško-Savinjske Alpe z Počno pa Grintovcem, potem se pa vidi Storžič, pred nami je Begunjščica, imamo pa celo lepo Gorenjsko dolino z Jelovco zadej, tam se vidi prilep biser Bled, zadej se odpreja Julici, pa seveda kraljuje v zadnji tudi Mirej, najvišji vrh Karavank, Stol, tudi po moje, boste kar navdušeni. Evo, se vidimo v naslednjem vlogu, a ne? Tako, zdaj v bistvu imamo vih prav cajta do dol, da ne študirava novo turo. Čau, čau.